Lepi brancini, ne? Niso lepi. Ja, ja, to je posebna, sorta. Prav izdaja, posebna izdaja v tem momentu, ne? Ob zaključku tega dogodka, ki se dogajajo zdaj 3-4 dni. To so filmski brancini. Ja, tako, filmski tako. S tem se ne moreš katerkoli dan, kjerkoli srečati. Ne, ne. Ne, ne. Tako da prite drugo leto na 18. festival slovenskega filma tako. Na in filmskega sreča, brancina. Če bo sreča. Ni nujno. Ni, da ga bomo noben, ujeli, ne? Noben ne garantira za to, ne? Kaj se bo zgodilo, bo čas prinesel. A so že zreli, da jih zasukam? Lahko gremo v akcijo, lahko gremo. A kar tako kot čevape, ali? Lahko gremo to. Prve morda pa iz druge, ne? Evo ga. Tako. Najbolj je odvisno, koliko treme imaš, ne? Vidiš, ja, kamera, če kamera, vidiš, ne, kamera. Ne, ne, kak je kamera. To je en kost. Sodobne tehnologije, če me tam neke lepe učke gledajo, pol se mi začne roka tresne. Ja, je. Ampak da se bo, ja, da se bo res do konca termično. A pa jih pa tu sam zaščitili. Vsi so v univerzitetu. Res se čuti morje. Gleda, kot nanesejo. Ne sam finto, ajde, vidimo vodko režno pa celo pije. Ne, jaz ne jem škol. Nina Rakovec in njene školjke ali Rok Biček in njegov brancin? To je zdaj taka škatljiva. Čak, da probam še eno, da vidim, če res. Če res tako dober. Najboljša, ne? Moram reči, da me oboje presenetal, ker je ful dober, v bistvu ful nasimpel narejen, sam sov, tle še tega ni. Kaj sem težko bi se odločila. Čaki, še eno. Nisem zihar. Mogoče ribe, ki se hitrej smiješ. Školjke od Nine Rakovec. Tako da, hiter pejte probat, preden zmanjka.